Samo tu gorka su, pa zlože vahna za strebu. Ja? Lajno, pisa. Ja, ja. Da mi da lahak domaš, prosim. Kao boš mi zahvala? Ja. Surme so eno najbolj nedotaknjenih plemen. Prav odmaknjenost od ostalega sveta jim je omogočila, da ostajajo taki, kot so bili že pred stoletji. Z barvami zemlje in kamenja si vsak dan poslikavajo svoja telesa, da se okrasijo in izrazijo to, kar pri nas izražamo z obleko in z ličenjem obraza.